20 kubikov snega. Komentar, 20 kubikov snega. Kaj, Branko mi ne verjame, ne? Branko ne verjame. Štiri tamiče smo nabasali, pune, zvrhane, pa tri prikolice, avto, zdaj pa se računa, kak je to. Ki ste prišli še do zdaj na areh, lepo pozdravljam. Prosim vas, da vas, vaš predstavnik prijavi tam pri ledenici. Edmer prije gor, izberite ime ekipe. Zapisati morate tudi, kateri člani ste vsi. Gradnja se je pa pričela v desetih, čeprav vidim, da so naši gasilci že začeli.
ova špina, ne ma šta. Ki ste zdajle na tej poljani in se trudite z svojim delom, gradite hiške, cerkvice. Skratka, želim vam veliko ustvarjalne energije še naprej. Moje ime je Anita Kralj, prihajam iz Svete Trojice. Ne vem, če veste, kje je točno ta kraj, ni tako daleč od Maribora. Ni na Vurbergu, Slovenskih Gorica. Moja naloga je danes tukaj, da se malce z vami, da povezujem tole prireditev, spremljam, kaj počnete in da seveda zraven tega še kaj zapojem. Prva pesmica pa vsem dobro poznana, Ein bisschen Frieden, saj malo sonca.